kje pa sem? To. Joj, kje sva to? Kje sva? Pozdravljeno v deželi Mezinškov. Hvala, da si nas rešila pred hudobno vzhodno veščo. Hvala, vendar jaz nisem nič naredila. Ampak, to je tvoja hiška. Poglej, njeni čeveljčki še kukajo izpod hiše. Joj, hiša je padla na njo, joj. Kdo pa je bil to? Hudobna vzhodna vešča. Dolga leta smo bili vsi mezinški ujetniki. To so mezinčki? Ja, bitja, ki živijo tukaj, kjer je vladala hudobna vzhodna vešča. Vešča? Aha, tudi jaz sem vešča. Le da sem jaz dobra vešča. Joj, jaz pa sem mislila, da so vse vešče hudobne. Ne, vzhodno si pokončala. Le na zahodu je še ena hudobna vešča. Teta Ema mi je rekla, da so vse čarovnice pomrle že pred davnimi leti. Kdo pa je teta Ema? To je moja teta, ki živi v Kanzasu, odkot prihajam. Ne vem, kje bi bil pa Kanzas, ti pa si v Ozovi deželi. Kdo pa je Oz? Oz je velik čarovnik, ki živi v smaragdnem mestu. Vešča se je posušila, ostali so samo čeveljci. Mi lahko vi kako pomagate priti nazaj k stricu in teti? Joj, bojim se, da boš morala ostati pri nas. Kaj? Ne, tega vendar ne morem. Smaragdno mesto moraš. Oz ti bo pomagal. Ja, kje pa je to mesto? Deželi Oz. In kako naj pridem do tja? Do tja je dolga pot, vendar dala ti bom poljub in nihče se te ne bo upal dotakniti. Pot je enostavna, ne moreš je zgrešiti. No prav, pridi Toto. Dobar dan. Si ti kaj rekla? Aha, kako kaj? Dobro, hvala. Pa ti? Slabo. Visim na kolo in podim vrane. Ja, kaj, ne moreš dol? Ne, saj vidiš, nataknjen sem na kol. Ampak bom zelo hvaležen, če me rešiš. Seveda, poskusiva. Izvoli. Najlepša hvala. Kdo pa si in kam greš? Ime mi je Doroti in grem v Smaragdno mesto, k velikemu Ozu. Smaragdno mesto? Kje pa je Smaragdno mesto in kdo je to Oz? Kaj ne veš? Ne, res ne. Saj vidiš, narejen sem iz slame in nimam možganov. Ja? Ja. Kaj misliš, da bi meni Oz dal možgane? Joj, tega res ne vem. Lahko pa greš z mano. Najlepša hvala. Kako me noge bolijo, sediva malo. Boš kos kruha? Ne, hvala. Lahko pa mi poveš, kaj je v kraju, odkoder si? Sem iz Kanzasa. Tam je vse sivo in pihajo strašni vetrovi. Ljudje se skrivajo v svojih kleteh. Včasih tak veter odnese cele hiše. In tako sem tudi jaz prišla sem v Ozovo deželo. Aha. Kaj je bilo to? Ne vem. Greva pogledat? Si ti stokal? Ja, že celo večno stokam. Ja, kako ti pa lahko pomagam? Namaži mi sklepe, tako so zarjaveli. Poglej, kanglica z oljem je tam zadaj. Aha, vidim. Počakaj.
Najprej mi namaži vrat. Zdaj pa še roke. Zdaj pa še noge. Najlepša hvala, rešila sta me, kako je zdaj lepo. Kako sta zašla sem? V Smaragdno mesto, k velikemu ozu greva. Zakaj pa? Jaz ga bom prosila, da me spravi nazaj v Kanzas. Strašilo ga bo pa prosila, da bi mu dal v glavo nekaj možganov. Misliš, da bi mi os lahko dal srce? Mislim, da lahko. Kaj pa ti sploh bo srce? Bil sem drvar. In ko sem nekega dne sekal drevje, mi je zlobna vzhodna vešča uročila sekiro. Ta mi je spodletela in odsekala nogo. Tako sem ostal brez nog, brez rok, brez glave in na koncu tudi brez telesa. Klepar mi je vse to naredil iz pločevine, ampak pozabil je na srce. In kdor nima srca, ne more ljubiti. Zato bi šel z vama, da mi ga da. Joj, to bi bilo res lepo. Kar pojdi z nama. Pojdimo. Pa se spraviš na strašilo in pločevinka. Pa saj nisem nič naredil. Pa si hotel, ti si navaden strahopetec. Vem, da sem strahopetec. Ja, zakaj pa si strahopetec? To je skrivnost. Vse druge živali so seveda prepričane, da sem močan in hraber, saj se me vsi prestrašijo kot divje zverjovem. Ampak, kadar srečam človeka, se strašansko ustrašim. Mislite, da bi mi kdo dal nekaj poguma? Jaz grem prav zdaj prosit velikega oza, da mi da nekaj možganov. Jaz pa ga grem prosit, da mi da srce. No, če nimate nič proti, bi šel z vami. Joj, tega bi bili zelo veseli. Pojdimo, pridi z nami. Pridi, Toto. Stojte! Tu čez ne smemo! Ja, zakaj pa ne? To je strupeno makovo polje. Kdor samo enkrat vdihne vonj cvetočega maka, zaspi in se več ne prebudi. Joj, strupeno, kaj pa bomo zdaj? Aha, že vem. Najprej bomo globoko zajeli sapo. Nato si bomo zatisnili nos in kar se da hitro tekli čez polje. Ste pripravljeni? 3, 4, zdaj. Uspelo nam je. Samo malo, da se nadiham. Smo vsi v redu? Smo dobro. Pridite, prijatelji. Gremo naprej. Do Smaragdnega mesta je še daleč. Smaragdnega mesta. Prišla sem, da bi vas videla.
Jaz sem os, veliki os. Kdo si ti in kaj hočeš od mene? Ime mi je Doroti in sem te prišla prosit, če bi me spravil nazaj k teti in stricu. Zakaj? Ja, ker si velik čarovnik. Če hočeš, da te pošljem domov, moraš najprej nekaj storiti zame. In kaj pa? Uničiti zahodno veščo. Joj, pa tega vendar ne morem storiti. Ubila si vzhodno veščo in nosiš njene rdeče čevlje, ki ti dajo čarobno moč. V tej deželi je še ena hudobna vešča. Ko jo ubiješ, te bom poslal nazaj v Kansas. Prej pa ne. Če ne moreš ubiti ti, ki si velik in močan, kako naj jo jaz? Tega ne vem. Zdaj pojdi in ne vračaj se, dokler ne izpolniš svoje naloge. No prav. Kdo si pa ti in kaj hočeš od mene? Nimam možganov, pa sem te prišel prosit, če mi daš nekaj v glavo. Zakaj naj bi to storil? Zato, ker si velik in močan in ker mi nihče drug ne more pomagati. Ubij zahodno veščo. Dal ti bom veliko možganov. In ti? Jaz sem pločevinko veliki os in sem narejen iz pločevine. Prosim te, daj mi srce, da bom lahko tak, kot so drugi ljudje. Pomagaj Doroti ubiti hudobno zahodno veščo. Dal ti bom največje, najbolj plemenito srce v vsej deželi Oz. Kdo si pa ti in kaj hočeš od mene? Jaz sem strahopetni lev. Prišel sem te prosit, da mi daš nekaj poguma, da bom lahko zares postal kralj vseh živali. Slišal si, kaj sem rekel Doroti, strašilu in pločevinku. Pomagaj jim in ko bo zahodna vešča mrtva, ti bom dal poguma, kolikor ga boš hotel. Dokler bo živa, boš ostal strahopetec. Kaj pa zdaj? Kaj pa bomo zdaj? Joj, ne, vrni mi čeveljček. Ne, to je zdaj moj čeveljček, ne pa tvoj. Kako si drzneš vzeti moj čeveljček, ti hudobna vešča? Nalašč sem ga vzela in nekega dne ti bom vzela še drugega. Joj, kaj me zdaj? Voda. Poglej, kaj si naredila. Huda nisi vedela, da je voda za me najbolj nevarna. Zaradi tebe zdaj umiram. Ja, kako pa naj bi jaz to vedela? Kmalu bom umrla in ves moj grad bo tvoj, ker bo moja moči konec, bodo moja slaba dela poplačana. Lev, strašila in pločevinko bodo bili to, kar si najbolj želijo. Tebi pa bo ostali čudežni rdeči čeveljčki, ki ti izpolnijo vsako željo. Poglej, izginja! Joj, moj čeveljček. Prijatelji, pridite pogledat, pridite, umrla je. Čisto zares je umrla, poglejte, ni je več. Umrla je! Zdaj smo svobodni, vse njene čarovnije in hudobije so izginile. Zdaj pa hitro, gremo nazaj do velikega Oza, da nam izpolni obljubo. Kot vidiš, Kaj vas nisem poslal k hudobni zahodni vešči? umrla je. Umrla je? To je res dobra novica. Kdo je to naredil? Doroti! In pa je hudobna vešča zares mrtva. Ja, seveda, polila sem jo z vodo. Pustite mi malo časa, da razmislim. Dovolj časa si imel. Prav, pa jutri. Niti en dan ne bomo več čakali. Ja, držati se moraš obljube, ki si nam jo dal. Zdaj bom zarjovel in ga prestrašil. Kdo si pa ti? Mi smo vendar mislili, da je Oz velik čarovnik. Le navaden človek sem. Dober človek.
a slab čarovnik. Kaj pa bomo zdaj? Kaj bo z našimi željami? Pa ne vidite, da imate tu vse že v sebi? Ja, seveda, ampak bolj srečni bomo, če nam boš dal ti. Prav. Bo. Tukaj imam srce, pločevinka, izvoli. Hvala, veliki os, najlepša hvala. Tukaj imam pogum. Izvolila, spi. Zdaj sem pogumen. In tukaj imam še klobuk. Za pamet. Najlepša hvala, se že počutim bolj pametno. Joj, kako lepo, prijatelji, kako sem vesela za vas. Kaj pa jaz? Kaj pa je z mojo željo? Tega ti ne znam povedati. Kaj? Vsem si pomagal, kdo pa meni? Kako naj pridem domov? Že vem, tvoji rdeči čeveljčki te bodo ponesli nazaj domov, kakor je povedala zahodna vešča. Saj res, izpolnijo čisto vsako obljubo. Zdaj bom poskusila, ste pripravljeni? Ja, kaj pa je zdaj z vami? Kaj niste srečni? Smo, vendar. Dobili smo, kaj smo želeli, ampak... Tako smo se navadili na te, da nam je zdaj... Hudo? Ste to hteli reči? Joj, naj vam ne bo hudo. No, jaz bom zdaj poskusila. Čeveljčki, odnesite me domov k teti Emi. Čeveljčki, odnesite me domov k teti Emi. Čeveljčki, prosim, odnesite me domov k teti Emi. Joj, pa zakaj ne deluje, zakaj? Doroti, nikar ne jokaj. Mislim, da vem, kako je treba. Preden jih prosiš, moraš 3krat udariti skupaj s petama. Tako, poglej. Aha, že razumem. Bom zdaj poskusila. Misliš, da bo šlo? Mislim, da bo. Poskusi. Čeveljčki, prosim, odnesite me domov k teti Emi. Poglejte, deluje, prijatelji, poglejte! Nasvidenje, prijatelji, zelo sem vesela, da sem vam lahko pomagala. Nasvidenje! Nasvidenje!
sem izmaknil korenje, zdaj pa je pse nagnal za menoj. Le kam naj se skrijem? Tukajle? Ne bo v redu. Tukajle? Tukaj? Ja, tukaj pa bo v redu. Zrak je čist. Odšli so. O, ti boj slasten korenček. Nam. Sladko. Čudovito. Sočno. Mlado. Nam. Nam. In kaj pa je tukajle? Kaj pa je tukaj? Kaj si tukaj tako svetlika? Še en zajec. Mar nas ni že preveč? Hej! Hej ti! Hej, a me slišiš? Hej! Ampak... To sem vendar jaz. To je moja slika. Odnesel jo bom domov. Krasila bo moj dom. Ogromen oreh. Tako velikega oreha ni našla niti moja teta Čopka. Zdaj pa res ne vem, ali naj ga pojem, ali naj ga skrijem za zimo. Dilema. Naj ga pojem, naj ga skrijem. Pojem, skrijem. Pojem, skrijem. Nekoga slišim. Hitro, sem ga bom dala za tole drevo. Zdravo. Veverička. Kaj pa ti delaš tukaj? Nič kaj posebnega, svojo sliko imam. Ti jo bom pokazal. Svojo sliko? Pokaži. No, ta je pa lovska. To je vendar moja slika. Majhna čopkasta ušesa, veverica. Dolga ušesa, zajec. Ostri zobki, veverica. Puhast repek, zajec. Dolg košatrep, veverica. Zajec. Veverica. Zajec. Veverica. Zajec. Kaj pa tako kričita? V gozdu smo vendar najglasnejše šuje. Zakaj se prepirata? Jaz sem v gozdu našel svojo sliko. Zdaj pa veverica trdi, da je to njena slika. Bom pa jaz presodila, če se ne morete dogovoriti. No, pa daj. Tako. To torej? Wow! Neverjetno! Wow! Ja, res čudovita slika. Na njej je pisano perje, čudovit kljun. Veste kaj, to sploh ni vajina slika, ampak moja.
Hvala, da ste jo našla. Čau. Glej to! Ukradla nama je sliko. Zdaj pa že šoje kradejo kot srake. Za njo! Tako, končno sama svojo sliko. Zdaj se lahko v miru občudujem in pogledam. Ja, kaj naj rečem, res sem nad vse čedna. Čedna in lepa šoja. Kdaj sem jo izgubila? Tega pa sploh ne vem. Pa se to niti ni pomembno. V gozd sem šel pomet, pa me je roj čebel popikal spet. Zdaj me vse boli. Šoja, kaj pa imaš to? Svojo sliko imam. V gozdu je ležala veverica in zajec, sta se pa pulila za njo. Tvojo sliko? Ja, pokaži. Ne, kar pusti, naj te nič ne skrbi. Kaj se pa repenčiš? Naj pogledam. No, pa daj. Kaj pa vendar govoriš? Saj to je moja slika. Ja, saj sem videla. Kaj ne vidiš? Gobca, ušes, mišic, trebuha in vonja po medu. Še to. Sliko bom odnesel domov, da bo medvedka videla, kako sem lep. No, lepa reč. Tukaj si, kje pa jo imaš? Glej v tatico, vrni nama sliko. Nimam je več. Kje pa je? Medved jo je odnesel. Medved? Ja, prav on. Odnesel? Ja, prišel je, jo pogledal in jo meni nič, tebi nič odnesel. Tako si naredila tudi ti, ampak proti medvedu smo nemočni. Ja, bo že držalo. Ja, kaj pa bomo zdaj? Nič. Jaz bom tale oreh nekam dobro skrila. Ja, srečno zajec. Srečno. Jaz pa grem kmetu Korošcu po sveže korenje. Vsak čas bi že moral biti tukaj. Grem pogledat. Ja, lepo glej. Saj res, že pride. Fino. Zdravo. Ja, kot si hodil tako dolgo? Ne boš verjela, kaj se mi je zgodilo. Ja. V gozdu sem srečal šojo, ki je imela mojo sliko. Tvojo sliko? Ja, trdila je, da je slika njena. Pa to je neverjetno. Šoja, ki misli, da je medvedova slika njena. To praviš? No, kaj praviš? Sem ali nisem? No? Ja, to je medvedja glava. Saj sem ti rekel, da je slika moja. Ati, lahko še jaz pogledam? Izvoli, sine, poglej še tudi ti. Joj, saj res, to si bil ti, ko si bil še majhen. Ti si še otrok in gledaš vse pomanjšano. Zato vidiš tudi vse pomanjšano. Vidi pa se, da si moje krvi in medvedje pameti. Ja, to pa res. Kaj bomo pa zdaj? Že vem, obesimo jo na steno. No, pa dajmo. No, pa naj bo.
Tako. Primi, drži. Mami, poglej, koliko majhnih ogledalc je na tleh. Have you heard the story of the Gruffalo? Who hasn't? The whole forest whispers about him. They say he's a huge, with terrible claws and terrible teeth. And terrible jaws, sharp enough to scare any creature in the woods. Not to mention his lovely knees. And the poisonous wart at the end of his nose. No wonder the animals run away when they hear his footsteps. Yes, everyone believes the Gruffalo is frightening. But stories don't always say the whole truth. Exactly. Something unusual is about to happen in this forest. Something that might change what the animals think about the Gruffalo. Let's stay and see how the story unfolds. I'm so bored, guys. Let's play hide and seek. Give us a moment. We just played tag. I agree with the mouse. Chica seems safe. When I go to the forest to play hide and seek, if I'm the seeker, I do a sneak peek. I'll be the fastest to catch everyone. Only I will have fun. I'm the best of all animals. We will never be cannibals. Yo, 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 yo. Fine, but you're counting, Mouse. This is gonna be a fun one. Okay, let's just play already. 1, 2. Yo, don't count as slow as a sloth. Lunch is soon. But I'm not sure about this hide and seek. Haven't you guys heard of the Gruffalo or whatever it's called? It's Gruffalo, not Glaffalo, squirrel. Friend, no run! No, don't eat me. Eat the mouse. Yo, the mouse might be too small for his big tummy. Was that really necessary? Guys, he's coming towards us. Yo, relax. He's not coming.
lunchtime. Stop it! Gruffalo's going to get mad! No thanks. I don't want to be lunch either. Hoot, hoot! That's the sound of the owls. Hoot, hoot! That's the sound of the owls. I am going to fly away, 'cause I do not want to be eaten. Hoot, hoot! That's the sound of the owls. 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 I just flew away. I do not want to be eaten. I'm not scared of you, Buffalo! If you come any closer, let's get out of here. Mouse good? I'm a tiny mouse, I feel just fine. I'll beat the Gruffalo every time. My legs shake, but that's no sign. I'm a tiny mouse, I feel just fine. I'll beat the Gruffalo every time. My legs shake, but that's no sign. You wanna fight? I'll give you one. Hiya! Me not let friend fall. You just saved my life. Thank you, Gruffalo. Me no want to be scary. Me just want friends. By the way, I wasn't scared at all. Ha ha ha. Relax, guys. The mouse is wicked. I tried to fight it with my extreme judo kick, and after that I gave it my best punch. But then something tripped me as I ran towards him, and I started falling. But when I thought it was over for me, I noticed the Gruffalo saved me, and I wasn't scared at all. Yes, of course, Mouse. And I'm the Queen of England. Excuse me! Yo, I knew the Gruffalo was good, but you didn't listen to me. Definitely! Yo, whatever, and chill. Let's eat lunch. I'm hungry. And then all can play hide and seek. Well, that was not the story which animal expected. At first, they only saw a monster. A creature with claws, teeth, and terrifying roar. But when danger came, the Gruffalo did something unexpected. He howled. Yes, he saved one of the animals from falling off the cliff. And in that moment, the force saw the truth. The Gruffalo was not a monster after all. Sometimes we are too quick to judge others. A frightened face does not always mean a frightened heart. And sometimes the most unlikely creature can become a friend. From that day, on the fort, learned an important lesson. Never judge a book by its cover. Because friendships can appear in the most unexpected places. Friendship, kindness, friends forever.
Korosti se mi staknil korenček, pa je takoj poslal svoje pse za mano. Ojej, že prihajajo! Le kam naj se skrijem? Tukaj? Ne, tu ne bo varno. Ali pa tukaj? Tukaj bo varno. Zrak je čist, končno so odšli. In zdaj si na vrsti ti. Kako je sladek. Odličen je. Meljask. Kaj pa tole sveti? Pa se to je vendarle zajec. Čakaj, zajec? Še en zajec. Ali nas že ni dovolj? Hej ti, ali me oponašaš? Aha, to je vendarle slika. Moja slika. Kakšna čarovnija. To bo lep okras za moj dom. Največji oreh, kar sem jih kdaj videla. Takega ni imela niti moja teta Magda. Zdaj pa res ne vem. Naj ga pojem takoj ali naj ga pospravim za zimo. Dilema. Pojem takoj, pospravim za zimo. Pojem takoj, pospravim za zimo. Nekdo prihaja. Sem ga spravim 3 korake od hrasta. O, zajec, kaj pa tovoriš? Slika, svojo sliko imam. Ta pa je lovska. Pokaži. Saj ti pokažem. No? Daj, to vendar nisi ti, majhna čedna ušeska. Zobki, to je moja slika. Velika ušeska, zajec. Ostri zobki, veverica. Puhast repek, zajec. Košat rep, veverica. Zajec. Veverica. Zajec. Veverica. Kaj tako kričita? Najglasnejša v gozdu smo me, šoje. In zakaj se prepirata? Veverica trdi, da je moja slika njena slika. Čakaj, bom jaz presodila. Wow, a ne vidite tega kljuna in pisanega perja? To nikakor nista vidva. To je vendarle moja slika. Čau. Tatica. Glejo, no, lepa reč. Zdaj pa šoje kradejo kot srake. Za njo! Kako sem lepa. Lepša kot
Sneguljčica. O, Šoja, kaj imaš to? O, medved, svojo sliko tam daleč v gozdu je ležala. Zajec in veverica sta se pulila za njo. Tvojo sliko? Pokaži. Ne, taki medved kot si ti pa si že ne zasluži moje slike. Kaj se repenčiš? Naj pogledam. No prav, kar vzami. O. Ha, to nikakor nisi ti. To je moja slika. In ne vidiš tega gobca ušes, mišic in še vonja po medu. To bo gledala medvedka, ko ji pokažem svoj portret. Ne. Mislim, to je nemogoče. Zakaj glih ta medved? Joj, tile medvedi. Kar vzame in odkoraka, pa še trdi, da je slika njegova. Če kdo v tem gozdu ve, kako izgleda, sem to jaz. In če kdo v tem gozdu vzame to sliko, sem to tudi jaz. Ne, medved mora imeti vedno vse največ in vse najlepše. Tile medvedi. Glejo, tatico. Glejo. Kje jo imaš? Nimam je več. Nima je več? Nima je več? Prišel je medved, nič tebi, nič meni, nič odnesel. Medved? Odnesel? No, lepa reč. Ampak proti medvedu smo vsi nemočni. Kar vzame in odkoraka. Ja, nič, jaz grem. Adijo. No, jaz tudi. Čau, čau! No, jaz pa grem poiskati svoj oreh in ga pospraviti za zimo. Oj, sinko, kako si siten danes. Prihajaj. Prihajaj. Doma sem. Kod si hodil tako dolgo? Ne boš verjela, kaj se mi je zgodilo. V gozdu sem srečal Šojo z mojo sliko. Šojo, s tvojo sliko? To je pa sila nenavadno. Pokaži. No, kaj praviš, sem ali nisem? Ja, prav imaš, to je medvedja glava. Oči, a lahko pogledam? Izvoli, sine. Ja, pa to si bil ti, ko si bil še majhen. Sinko. Ti si še otrok in vidiš vse pomanjšano. Precej se pa vidi, da si moje krvi in pameti. Dajmo obesiti to sliko na steno. Od dnevno sobo jo dajmo. Ja, pa dajmo. Izvoli, kako je težko to kladivo. Na, Arti, tukaj je žebelj. Primi, drži. Pazi, sinko, da se ne urežeš. Bom pometla.
Na morju se je razbesnela strašna nevihta. In tako se je začela zgodba o možu, ki je pristal v deželi Liliput. Thank you.
Še simpatičen je. Kaj se dogaja? Joj, res ti hvala, da si rešil mojega očeta. Ves čas pada z tega balkona. Veš, kako pa ti je ime? Prvo kot prvo, ničesar ga ne razumem. In drugo, služabniki! Ste nesposobni. Takoj ga naučite po naše govoriti. Aha, kako želite. Aha, ja, okej. Pa reci, pozdravljeni. Servus. Joj, ne. Joj, pozdravljeni. Pozdravljeni. Kakšne pozdravljeni, joj. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Ja, tako pa, joj, kaj si že prej rekel? Kisem? Ne. Kje sem? Kje sem? Ja, tako, ja. Opravila, vaše veličanstvo. No, pojdite zdaj. Hvala, veličanstvo. No, veliki, zdaj pa povej, kdo si in kaj delaš tu? Jaz sem Oliver, pa če sem čisto iskren, ne vem, kje sem, pa kaj se dogaja. No, ti bom jaz povedala. Rešili smo te in zato boš zdaj storil vse, kar ti ukažemo. No, kar ti jaz ukažem. Vrej, pa še skozi. Pa mi prestavi palačo in prenesi tisti hlode tamle in mi pripravi sivke na kopel. Če to hočete, bom to naredil, pa še skozi. Joj, mama, pa daj ne muči ga tako, sej vidiš, da je dober. Pa jo, pa draga prav ima, sej pa je naš prijatelj, če me je pa rešil. Ne. Na delo in ne bo šel sam. Služabniki! Služabniki! Pojdite z njim. Seveda, vaše veličanstvo. Pa sem te daj našel. Mislim, da imam nekaj tvojega. O, moja krona! Joj, vse povsod sem jo iskala, zdaj pa si mi je ravno ti prinesel. Joj, veš, veliki, ti si meni prav res všeč. A sej ti si meni tudi. Če dobim povišico. Ja, povišica. Povišica. O, vaše veličanstvo. Vaše veličanstvo. Pa kaj je že Pa spet? imam novico. No, Ampak to je nekaj zasebnega, veste. Ja, vam moram tako povedati. In potem je bilo... In potem je bilo la. Ne, to je nezaslišano. Opupno, to je naravno grozno. Škandal ste slišali? Škandal! Grozno! O, ne, da mi ga še bolj zvežete kot zadnjič. Ja, seveda, pa se že najbolj čas, gremo. Oliver, kako si drzneš, da se mešaš v mojo družino? Pa sej nisem nič slabega mislil. Pa ja, pa draga, poslušaj me, za najino hčer gre, pa pusti ga no. Pa daj, mama. Pa jaz od njega res
učinek. Ker je Oliver bil prevelik, ni izginil, ampak se je samo pomanjšal. Mama, oče, da pogledajte, zdaj pa eno kot mi, Oliver, da se pa lahko poročiva. Joj, kako sem srečen, moja hči se poroči. Ne, to je grozno, to je še slabše kot prej. Obupno, ne morem tega hrula, bodo le moja, grozno. Služavniki, mi takoj prinesite nekaj za spiti, no čisto suho grlo imam, ne bežite tako. Izvolite, vaše visočestvo. Oj, kaj sem storil? To ni bila voda, to je bil napoj. Joj, napoj sem dal. Oj, ja pa, dobro. No, bo vsaj mir, je šla. Oliver, ali vzameš mojo hčer za svojo ženo? Da. Hči, draga, vzameš ti Oliverja za svojega moža? Da. Naj vajina ljubezen traja večno. A v njegovi glavi so se že porajale misli o novih potovanjih in dogodivščinah.